V sončnem siju blesteče se Alpe ne skrivajo v sebi vse lepote narave. Ne le na zasneženem ledeniku, na krhkem robu in polici lahko drzni mož pokaže svoj pogum, svojo spretnost. Enakovredno gornjemu svetu se postavi v vrsto prepirljivk za nagrado lepote temna sestra, podzemlje. Kdor je, sprehajajoč se po njenih katakombah, zagledal nje čudovite oblike, dela tisočletij, ta bo začutil privlak temačnih prostorov, v katerih pričara si svetlobe očesu čudovite, neslutene podobe. Z ostro svetlobo se prebudi življenje v dremajočih postavah. Lesketajoče ovija barvni plašč sige svoje gube preko skal. Kot od draguljev se bleščijo tisočkratno tla. Kakšna nasprotja nam kažejo temni prostori? Od komaj zaznavnega oglašanja padajočih vodnih kapljic, ki neutrudno gradijo kapnike naprej v prostoru grobne tišine, do grmečega bobnenja vodnih jam, v katere se vali visoka voda in omaja tla. Mukoma se prebijamo do vhoda v jamo in v strahovanju daljnega besnenja podzemnih slapov si priznamo, da mora biti raziskovanje jam v Škocjanu resna zadeva. Čovni, dvojna korita, ki so podobna paru skupaj privitih kašt, ne navdajajo z velikim zaupanjem.
Sediti v čovnu, zibajoč se sem in tja od valov, ki jih dviguje slap, gledati vodo, kako dere mirno z divjo silo v globino teme, pri tem biti dobre volje, če tudi po spustu čovn zaide v vrtinec, to so bili pripetljaji, ki so morali biti jamskemu raziskovalcu običajni. Na, tle bova šla ven. Pazi. Vidiš, in tle je v Astu Marinič, ne, ko mu je odnesl utruge. In pol so tle napisali letnico. 4. in 5. maj 1884. Gospod Jozef Marinič, visoko zaslužni član jamarskega odseka, se je podal na vožnjo pod vasjo Škocjan do Male doline. Bilo je na raziskovalni vožnji v tej jami, ko se je ob odrivu v čovnu preveč nagnil naprej. Ga je opljusnila voda slapu. Njegovo plovilo je bilo raztreščeno in on vržen v vodo. Skozi čudež se je izmuznil gotovemu pogubljenju. Rešil se je na majhno skalno ploščad. Od 7. ure zvečer do naslednjega jutra je bil tukaj. 12 tesnobnih dolgih ur, zmeraj zroč smrti v oči. Izobčen, dokler ga njegovemu prijatelju s pomočjo nekaterih pogumnih kmetov ni uspelo z veliko truda in nevarnosti rešiti. Z vsakim dežjem voda zelo naraste. Spodaj v tesni se kuha in vrtinči. S privlačno silovitostjo je uročen pogled od spenjene množine vode, ki je s silo utesnjena v ozkem koritu. Z besnečo naglico zgrmi mokra snov, ki nas svojim pršem premokri in pretrese hrib proti velikemu slapu. Kruti pit pa je šel čovr. Ma kako bom pršel zdaj nazaj? Neopreznega moža kaj hitro preseneti in če ji ne uide, lahko leta ob sreči mili v jami prečepi dolge ure in tudi dneve do njenega upada. Da bi otroke obvarovali nevarnosti in stikanja okrog jam, so starši otrokom pripovedovali, da ko se kadi iz jam, Ančka kuha bob. In kdo je ta Ančka? Stara, razkuštrana, debela, umazana in hudobna baba, ki je oblečena v nabranem širokem krilu in rada išče otroke, da jih odpelje s seboj v jame. Otroci ji morajo nositi veje, da lahko zakuri ogen za kuhanje. Vendar je še nekaj hujšega. Ko enkrat otrok pride k Ančki, mu nikoli več ne pusti domov in ostane zavedno pri njej. Otroke je bilo strah, da jih bo vzela Ančka in jim ne bo več pustila oditi domov. Zato tudi niso hodili okrog jame. Razen nekaterih. Kulepa jama, glej. Tle smo že bila.
Ma ta kaže, kaj nuna ke? Kaj smo se zgubila? Gremo pogledat. Gremo ke? Meni, ja, me to vse novo. Ne vem. Dobro, gremo ke? Ne vem, jaz ne vem. Gremo ke? Pa gremo ke? Gremo gor ali pa dol. Kar sem šel v dom, sem menil baterije. Debljo! Ne, jaz vem, kje bo, jaz bo. Ne. Ja. Dej! Zdaj jo bom ošložila. Ne, celka na. Probi jo upati. Ne dela več. Ne. Tako je. Oj, oj, jem šprcaj. Ja. Na sreče. Bom zažgala tvoj bundo. Gremo jezati izhod. Drži tako. Kje? Dino! Tu se gori! Majka! Moja majka! Gremo nazaj. Ne smo še bila. Ne uvodi! Gremo, zdaj tu je še zadnje, kar imamo štrik. Gremo ga za kurt. In gremo. Gremo še štrik, gremo naprej. Od mrtva. Tle je puščica. Ja. Gremo vključaj. Zdaj gremo nazaj. Pasno je. Zdaj moramo ga vzeti, se bomo če bomo ljahla in tu je konc. In če nas pridejo jaskat, bo, če ne bo. In kdo nas bo prišel jaskat, če noben ne ve za nas? Ne vem. Če ne bomo pa tle ostale dožiti do konca. Vidite, vidite, te mora biti. Sigurno so vani. Kaj, njihov? Ja, njihov, je. Ja, mora biti, kaj je polj, si ono kaščako. Ja, vedemo kaščako. Hvala, šikamo. Hvala, šikamo. Jame so še vedno neznani svet. Kljub temu, da jih raziskovalci obiskujejo, še vedno skrivajo nešteto skrivnosti. So svojevrstni ekosistemi, kjer si čas vzame svoj čas in se vse dogaja počasi. Nikakor pa jame niso brezvredna nevidna pokrajina, niso puščava, temveč pester biotop, ki je izjemno občutljiv na spremembe. Jamske živali so neizmerno slovensko bogastvo. Živijo namreč le na omejenem in očem skritem koščku našega planeta Zemlje. In jamarjev niti ne opazijo. Thank you.
Spočetka je bila naša četica majhna in je taka ostala še do danes. Marsikdo, ki ga je pritegnil začetni čar, nas je del poti pospremil, nato pa zaostal na tej temni, nevarni poti do Hada, ter nas pustil, da smo šli sami temu zagonetnemu in neznanemu svetu naproti. Tu so še vedno isti možje kot pred leti. Možje, ki so vsem naporom in oviram navkljub neomajno ostali zvesti svojemu cilju in dani besedi. Tle dol se bova spustila v dolino. Med spustom obide obiskovalca Škocjana slutnja strmin jame, na katere bo še velikokrat naletel v notranjosti glavne jame. Zaslepljeno od sončne svetlobe, ki ožarja skalo zunanjega sveta, se usmeri oko v notranjost, kjer pogled izginja v globoko mračnost. Zabrisane, vlažne stene podpornih stebrov svoda se nenavadno svetlikajo v temni vodi, ki se tukaj zbira v navideznem miru za ponoven prodor in divji tok v globine krasa. Si morava malo oddahniti zdaj. Ma vidi, kaj mi je dal zadnjič oni gospod z Dunaja, ko sem ga vozil na delo. Ma Leo, ma te boš dal pri meni. Deh meni, ma no. Ne dobeš, ta je moja, jo ne dam. Kdor stoji tukaj prvič, bo najverjetneje z bojazljivim občudovanjem gledal v divjo tesen. Čudovito jutro. Brezoblačno nebo, brez možnosti neurja na obzorju, je skoraj otežilo slovo od tega dneva. Vedno bolj in bolj izginja modrina neba, čim bolj globoko se spuščamo v žrelo, dokler se ob vstopu v jamsko dvorano popolnoma ne izgubi. A, drži lanterno. Ale, pridi. Dobro je. Ajde, greva naprej, pridi. Ima te, mora biti kakšna riba spodi, a? Ma bove čirja, če je ulovova. Nikomor se ni treba sramovati priznanja, da ga ob prvem obisku mračna lepota jame plaši. Vse sodeluje, da bi vzbudilo rahlo grozo. Neustavljivo, do srži vznemirjajoče svištenje in besnenje nevidnih slapov, kot prikazni v slabotnem soju zabrisane domišljijske podobe okornih skalnih stebrov, na katerih počiva cel obok. Splezi ti tle gor, dej. No, dej, ti bom vrhu dol pol štrik, ko prijem gori. Tle bom dal klen, vidi, tle ga bom zabol in greva dol. Dobro, lahko rukni ga dol. Ajej, me vrti. Vas bo mokr. Mi si postal na suho, a ti? Še dobro, kdo bo plaval tle? Oblasarjev razglednik je eden najbolj nenavadnih čudes naših jam. Zelo veliko obiskovalcev ga opisuje kot najlepše od videnega. Morda je odločilen ob tej trditvi poseben občutek utesnjenosti ob pogledu na tak naravni pojav. Pridih divjosti, grozovite lepote, s katero se več ali manj odlikujejo vse škocjanske jame, je temu pojavu vtisnil svoj značaj. Gremo še z teha. Dan danes je napredovanje prek slapov otročje lahko, a vendar nevarnost še vedno preži na vsakem koraku. To, da nam tehnika omogoča lažji prehod, ni zajemati brez glavo. Vsaka napaka se tudi danes lahko konča usodno.
Vesli. Gremo spodje, gremo spodje. Vesli, aj. Sredi velikih priprav, ki so bile namenjene prehodu padca 6. slapu, je nastopil 6. marca 1851 dež in povišal reko. Vse tri čovne, plohe in naprave je odnesla narasla reka Savo in Šmidlovim preiskavam je bil s tem povzročen nenaden konec za polnih 33 let. Rudarski mojster Hanke, neustrašen, poln nikoli utrudljive dejavne moči, prvi pri napredovanju, zadnji pri vrnitvi, tak je stal na našem čelu in nas vodil k skupnim uspehom. Železni klini se zabijajo v skale, ki bi naj služili za pritrjevanje čovna. Na enega takšnega je obešena vrvna lestev in Hanke se spusti navzdol, da razišče, kako izgleda v globini. S tesnobo ga vidimo izginiti v temačni tesni, iz katere voda neprestano dviguje pršeč dež. Svišteče in razpenjeno se pripravlja spodaj, videti je, kot da bi reka metala z dvakratno močjo svoje valove v ožino, da bi zaščitila neoskrunjen kraj pred objestnimi vsiljivci. Svojimi tovariši se že spet spuščam v neizmerno globel temnih prepadov. To so nepozabni trenutki, ko zazvenijo ukazi za napredovanje. Vsaka misel na očividno življenjsko nevarnost se razblini. Pri nadaljnem prodiranju nas vedno bolj in bolj ogrinja mrak. Prižgejo se bakle, ki s svojim rdečim sijem še povečajo čarobne odzive. Dejte, prižgite še svojo baklo. Ma dobro gorijo, je puhno smole. Globoko v hrib prodira skozi somrak pogled, tisoči polagoma v noči razblinjeni stalaktiti okrašujejo strop. Polašča se nas raziskovalna vročica. Redko daje kakšna jama takšen veličasten vtis kot ta mračno resnobni prostor. Med raziskovanjem je naša stalna sopotnica življenjska nevarnost, ki se nam obeša za pete in svojo mračno podobo zatemnjuje našo pot. Za našimi hrbti pošastno reži nevarnost nenadne povodni, ki bi nas pogubila, vendar pa z nami držijo nevidni sopotniki, ki nas varujejo, ki v bran dvigujejo svoj ščit in so nas doslej srečno vodili skozi vse nevarnosti. Ti sopotniki so naša samozavest, previdnost in trdno prepričanje, da smo pripravljeni. Vsi za enega in eden za vse. Ogroženo osebo rešiti nadloge in stiske. Domačini so bili vešči klesanja in kopanja. Včasih so opremili pot samo zaradi tega, da so lahko gospodje s trsta preplezali do novih prostorov, pomerili in poimenovali rove. Držme te ne zdrsna. Pazi, držme.
S prekopavanjem so odkrivali kapniške dvorane in jih poimenovali po eminentnih članih planinskega društva, čeprav leti seveda niso kopali ilovice in klesali stopnic. Hvala može, gremo tle čez. Daljno šumenje slapov že udarja na naše uho. Pozornost je nenehno usmerjena v kamnita tla, da ne naredimo napačnega koraka. Ma tle imamo pet zapali, da vidimo, koliko je globoko. Dej mi vaha. V polmraku se svetlijo v nesluteno višino stene svoda, z odprtostjo presegajoč največjo dvorano. Očesu se odpre obilje svetlobnih pojavov. Tla se zdi, da se majajo pod nogami. Vstopajočega obide v pogledu te demonične slike slutnja o naporih in nevarnostih, katerim so izpostavljeni drzni vsiljivci. Josip, daj mi roko! Zahrbtno preži pogubljenje stokratno na raziskovalca, ki se žene naprej po gladki, mokri, sigasti površini preko prepadov ali v krhkem čovnu v neznane globeli. Napačen korak in besneča voda ga ugrabi nerešljivo v had. Anton Tomaš Hanke, po rodu Čeh in spoštovani raziskovalec Krasa, 1889. leta organizira priprave za raziskovanje kačne jame. Moramo poskusiti vitelj, če dela. Daj jaz dol. Gregor Žiberna, goreč jamar, zaveden Slovenec in posebnež iz Divače, Hankeja prehiti in se s pomočjo domačinov z vitlom spusti v kačno jamo. Se mi vrti! Počasi! Počasi! Zlahka! Potreba še štri! Ob spustu se vrv odvija in začne ga vrteti. S krajnimi močmi in omotičen doseže dno ter prehiti Hankeja. Sem važno, da pridem jaz javno po prvi. Pred tujci. Zato, ker je naša. Žiberno imenovanega Tentava psihoanalitik Sigmund Freud opiše kot največjega lumpa v divači, polnega humorja, zanesljivega, a omamljenega od pijače in kot nevrotika, ki češ da njegova osvajanja jam predstavljajo njegov erotični ekvivalent. Hanke nejevoljen tudi sam doseže dno takrat ene najglobjih jam na svetu, 214 metrov globokega brezna kačne jame, ki še dan danes vzbuja straho spoštovanje. Raziskave kačne jame potekajo še vedno. Odkritih je že več kot 16 kilometrov rovov, ki jih jamari vsako leto obogatijo z novimi odkritji. Tudi prehoda od zadnjega znanega sifona reke v škocjanskih jamah in njenim ponovnim srečanjem v kačni jami, jamski potapljači še vedno niso preplavali. No, tole je prvo sifonsko jezero, pol se pa tukaj nadaljuje rov, dolh in to je drugo sifonsko jezero, ker bomo zdaj nadaljevali. Šibaj, Miško, šibaj, gremo, akcija! Skrivnost podzemlja še vedno čaka na to veliko odkritje. Temačne globine se niso spremenile, le tehnika in oprema sta drugačni.
Neznani podzemni svet med Divačo in Škocjanom ostaja izziv za prihodnost. Lepo smo zmenjeni, jutri gremo dol. Bomo kaj naredili? Bomo šli. Bežmo. Gremo. Je treba vzeti količke, da kaj zabijemo. Ja, trate potrebujem, da se povače. Ja. Upajmo, da jih je naredil. Ma se je rekel, da jih je naredil. Ja, zmenjeno je. Ja. Ja. No, bo eden šel zjutro pogledat. Do podan. Treba pogledat, pa fante, bo treba jet. Parkrat gore dol, če ne, ki bomo znosili tu? Bomo šli, težko. Pi štirkrat, če bo treba jet. Jo, če bi bi za kakšno drugo stvar tako navdušeni. Pa je dosti tiha železa in se prašite še kakšno, a ne pa gre pomagati. Ja, Frane bi bil cajt drugi teden. Ma kaj neš gre tudi? Tudi. Mora je, tudi. Tudi nas radi. Ja, pa če jih je dosti ti, se jih. Ješ kako je, da je buša, da ti kakšno kaj pomaga. Če bo obrala luna, zna biti ledeno. Kaj duajo? No, se jaz skozi govorim, kakšen nas bo kakšno mi kaj zgodilo. Ja, če bi se nosili strah, je pisku. To je treba jet, kadar je cajt. Kadar je cajt, drugi teden je cajt. Tako malo od obiskovalcev, ki so že hodili preko, je slutilo, da je napredovanje omogočilo šele veliko tesnobnih ur resnega dela, da so bili tisti, ki so pot opremljali dostikrat prilepljeni na gladko, mokro skalo. Daj mi drat! Da jim je pogosto samo zop ali razpoka v sigasti skori nudila oprijem in varnost pred padcem v globino, napolnjeno z bučanjem reke. Predvsem roke se pri tem mučnem plezanju vzdolž železnih prečk najbolj utrudijo. Tako, ja, toči. Dobra bo, ta bo lepa. Ja, tako so delili po starem. Ta pa je to prava, ja. Vse lepote čudovitih kapnikov v tej jami so bile odete v črno grozečo obleko. Netopirji so v grozdih viseli na stropu in nam vzbujali našo domišljijo. Le kako ti čudni stvori letijo in se ne izgubijo v neprodorni črnini.
Življenjski krog netopirja končajo požrešne kobilice. Kaj misliš, kaj mo? Lahko ga zvlekli, da ne znami? Du več, aha bo spustila, smo bliži pročiršnjo v jamiti. Raziskovalni duh domačinov še vedno živi in kljupančki se še vedno rojevajo novi rodovi zvedavih raziskovalcev, jamarjev. Domačini ob druženju še naprej uporno kljubujejo strahu, ugibajo o povezavah, kopljejo in raziskujejo v nedrih krasa, ter nadaljujejo najstarejšo zgodbo ljudi razpetih med podzemljem in nebom. Kaj boj si zdaj? Kaj vas je prineslo? Kaj bomo šli v jamo? Si pront ali ne? Ojla, končno. Danes malo rdiča sem urezal, ko me ne bo za večerjo, veš, verjetno. Kako te ne bo? Ma, gremo v jamo še. Kaj spet greš v jamo? Jama, sej, kaj, prejšnji teden sem bil na zadnji, kaj? Kva niso rešeni v glavni, no? Tako je malo, včeraj začer si obljubljal, da boš danes doma, da boš kaj naredil. Ma, so zdaj me prišli jaz, kad so rekli... Pa ne moreš se tako zmišljavati stalno. Jaz, tako problem je v tem, ker si stalno v jami. In drugi dan si tako utrujen, da ne uspeš narediti nač tle na kmetiji. Ma nisem vsak dan, enkrat na teden gremo, no, ja. Dobro, ma leki te čakaj, res ja. Na večeri. Ben, dej, ali. Ma je sitna naša, spet ti veš. Ej, nač tatka, vse smo vsi bih, dej. Kaj je to kurla? Bo treba pohrtet, ma ja je že kurla, dej, se je vsa. In spet je šel v jamo. Stalno hodi v jamo, je Ben, ti še jama na prvem mestu, a? Tle se lomim na kmetiji, treba puhat, pračiti, mačvali, vse, njiva, drva štemat in ostalno v jamo. Upam, da opršu cel nazaj. Da to izskrbi, ne? Reče, da prije obori na večerjo in poga nje še 2, 3, 4, 5 ur van zlokne in dol niti ne lovi noč telefon. Kulite dol krči, nameti krčišlja, vod moja dama. In kaj mi jaz pomagam, sistra? Ja, ne ja. Samo tisto luknjo nisem. Ja. Se mi druzve treba nareč. Ja, malo in... do luknjo. Ena krava je 20 kron, gremo jamo, jih imam dve takoj. Ma tu je res, ma. No, ma kaj zdaj delo se, ma prav zanima. Bomo užgali, pejdi se skrat! Teče v počer! Aj, pa časi! Aj, pa časi! Bobo. Evo, Soča,
Evo Riko pripravo. Riko pripravo. Evo Riko pripravo. Ob slabem vremenu se iz škocjanskih jam dvigujejo meglice. Po teh meglicah domačini vedo, da bo še nekaj dni deževalo in lepega vremena še ni na vidiku. In še danes, ko se kadi iz jame, rečejo ljudje: aha, danes pa ga Ančka kuha. Pri napornih raziskavah in po 16 odpravah v 7 letih Hanke razišče večino kačne in škocjanskih jam. Kljub izjemnemu naporu domačinov se jame ne približajo dovolj Trstu, kjer so hoteli črpati vodo za vodovod. Na več mestih nadaljevanja jam in rovov ne najdejo. Pregledajo vsako možnost tudi v kaminih. A na koncu morajo odnehati. Hanke izdela zemljevida škocjanskih jam in kačne jame ter jo predstavi svojim somišljenikom primorske sekcije Nemško-avstrijskega planinskega društva v Trstu. Končno s sodelavci Mariničem in Millerjem ter domačini 5. septembra 1890 doseže zadnjo dvorano v škocjanskih jamah. Hanke zaradi naporov raziskovanj in posledic, ki so načele njegovo zdravje, sredi največjega dela v Trstu konec 1891. Leta umre. Na željo družine in prijateljev ga pokopljajo na pokopališču v Škocjanu nad škocjanskimi jamami. Daj, drži, da vgrem s cvečo, daj. Dobro je. Opa! No, beži, gremo hitro v kapenco. Komaj kdo jo je že obiskal. Samo redki so poznali in častili njeno posebno mračno lepoto in poiskali ta hladen prostor. Vse beno, to je pa res ta prava kapenca. Vidi, biseri, ne pohodiš. Skrivnostno se izgubljajo drug za drugim v temino jame tisoči koničastih stalaktitov, ki štrlijo od stropa. Narava je tukaj ustvarila v najbolj čudežnih oblikah vse mogoče domišljijske podobe. Če v ozadju zaplameni ostra svetloba, se zdi, da pogledamo v ognjeno žrelo pošastne živali, ki je posejano z zobmi.
Visoko stremeče se boči nad nami strop veličastne dvorane, čigar stene so slikovito preoblečene v kapniške oblike. Franz Kraus. Od 84 do 87. S putikom ste vandrali. Aha, putik, vidim. Evo, dedimo nesem kamen. Ovdje je lepo pot za turiste. Pridi po tega, ko ima lepo lice. Ta je te pravi. Čaka bom odnesel Jože tega, bo vzidel. Ljedi, pa vredi ta? Vredi, no dej. Zdaj pa ne bojo več hodili po blati. Ko bodo nekoč naše bakle in rudarske svetilke še zadnjič ugasnile, nam bo v veliko plačilo zavest, da smo s svojim delom izpolnili resen namen in znanosti naredili uslugo, ki je ni moč plačati z denarjem. Na, odvim rendo. Moži, bo kaj dobrega leti. Ma mora bet. Zdaj mi še malo sira. Vzemi kruh. Bog žegni. Ali v Valvazorjevi steni. Ma ko bo spet doma, ko bo tvoja zvedla, ki lezeš? Boš ti pori? Mamona, sem lih zadosti. Če me boš ti varbol, ti zaupam. Sveti. Zdaj se bom pa še jaz podpisal. Vedno novi pionirji sledijo svojim vzornikom pri raziskavah še vedno premalo poznanega podzemlja škocjanskih jam in kačne jame pri Divači. V novejših časih so posebej prizadevni in uspešni člani jamarskega društva iz Logatca, Kopra, Sežane in jamarskega društva Gregor Žiberna iz Divače ter češki jamarji. S tem se nadaljujejo raziskovanja povezav tega ogromnega podzemnega sistema, ki ga je kot prvi raziskoval pred dobrimi 120 leti Anton Hanke s pogumnimi domačini. Težko delo je bilo potrebno, da smo prišli do sem. Če tvori drzno tveganje privlačnost nekega podviga, ga raziskovanje jam reke v Škocjanu prinaša v veliki meri. Nobena druga jama ne pokaže takšne polnosti privlačnih, ogromnih, divjih scenerij. V nobeni drugi tudi ne bo prežala nevarnost na raziskovalca tako raznovrstno. Kljub večkratnim poskusom jamarjev potapljačev bo še vedno potrebno vložiti veliko truda v to, da bi bili jami povezani. Še danes raziskave potekajo po korakih, nevarnosti visoke vode še vedno prežijo, visoki slapovi, spolzke stene so kljub sodobni opremi še vedno izziv in naša četica je še vedno majhna. Delo raziskovalcev je za jamarje, park Škocjanske jame in vse ljubitelje krasa izjemna dediščina, vredna občudovanja in spoštovanja. Fant je srečno! Slavo Škocjanskih jam so skupaj z neumornim delom skozi stoletja trajajočimi odrekanji in zrtjem nevarnosti iz oči v oči ponesli v svet. Tu se je rodilo krasoslovje in tudi besede, ki poimenujejo kraške pojave. Tu se še vedno odvijajo raziskave podzemlja. Veselje ob odkritjih pa ostaja edino plačilo pogumnih mož.
Kaj ste videla, ribco? Ja, ja, je bila. Spomin na pogumne, drzne može pa bo v Škocjanu živel naprej. Ker jame in dvorane poveličujejo imena zaslužnih raziskovalcev in delo domačinov. Dvanajst kilometrov jamskih poti, preplavani sifoni in novi deli jam. Dediščina, ki ne nastane sama od sebe, temveč je zanjo potrebno veliko žrtvovati. Tudi zato so danes Škocjanske jame svetovno priznana naravna in kulturna dediščina, vpisana v seznam pri UNESCO.